Kod Ljedok i Marat to državo. Jaz sem popolnoma nepripravljen. Ne, ne, če bi ga. Ste vi tudi? Sma? Torej, gospod Podobnik, kako vi vidite Slovenijo 25 let poznaje? Trenutek zgodovine je bil nam zelo naklonjen. Dobili smo državo. Kako pa je danes upravljamo, je pa drugo vprašanje. Smo dosegli tiste cilje, ki smo se jih takrat zastavili? Nekatere smo, vseh ne. Ključno vprašanje je, ali smo državo ponotranili, kot je danes rekel predsednik državnega zbora. Imam vtis, da smo tukaj površni. Tako da sem nekoliko razočaran, ampak zaradi mladih bi rad bil optimist. Sem pa po duši evropejec in bi rad videl prihodnost Slovenije, torej evropsko Slovenijo. Čeprav so vsi kraji v Evropi lepi, od Balkana do Sredozemlja in Skandinavije in do Velike Britanije in do Nemčije. A to pa veste, katerega izmed pomembnih ciljev pa nismo dosegli teh 25 let, glede na to, da seveda bi že 200 let, torej itak se sredstvo. Nismo postali nacija, da bi se nedvoumno v nekaterih temeljnih centrih te države poenotili. To je najtežje, ampak vse smo stali šele 25 let. Bodimo potrpežljivi, potrpežljivo iščimo tisto, kar nas združuje. Če jaz različno mislim, to nič ne robe. Važno je, da se spoštujemo, da držimo skupaj, da se motiviramo, da mlade motiviramo, da bodo ostali v Sloveniji. In da spoštujemo in upamo, da smo evropska Slovenija in da spoštujemo našo zgodovino in da smo samozavestni. Komentirate ta razkol na desnici pred jutrišnjo proslavo, kjer ne bo niti ljudske stranke, niti Nove Slovenije. Kako komentirate samo kar ljudske stranke? No, to je klasično politično vprašanje. Tukaj pa nisem več v 100% formi. Lahko samo to povem, da sem vedno verjel, da ob dnevu državnosti mora biti veliko proslav. Čim več jih je, tem bolje je. Proslave ne morejo biti alternativne. V odnosu do države ni alternative. Ali jo imaš rad, in ali si jo ponotranil, ali pa jo nisi. Tukaj nikoli nisem pristal na ta princip, da se delimo na principu, kam bomo šli ali kam ne. To je prvo. Drugače pa politično življenje je dinamično, izzivi so novi. Jaz čakam in spodbujam in bi bil vesel novih generacij slovenskih politikov. Tisti, ki smo bili pred leti aktivni, so nas prehitro postavili v drugo vrsto v klopeh. Nismo bili slabi. Za nami niso prišli boljši, kot smo bili mi. Mi bi želeli, da bi bile naše izkušnje pomoč tistim, ki prihajajo na ta mesto. Hvala lepa.